Tako, evo, začeli smo snemati, tako da vsem še enkrat lep pozdrav, hvala lepa za vašo udeležbo. Moje ime je Mateja Kunc, z nekaterimi se že poznamo. Mogoče bi se predstavila na ta način, čist na kratko, da sem po poklicu ekonomistka, ampak po duši se pa že od nekdaj doživljam, bi rekla, kot psihologinja, če psihologija pomeni ugotoviti oziroma pomeni vedo, ki nam pomaga razumeti, zakaj se počutimo tako, kot se počutimo in zakaj se odzivamo tako, kot se odzivamo. Moram reči, da že v gimnaziji mi je bil to edini predmet, ki mi je bil tako res blizu. Potem se po duši doživljam tudi k filozofinjo, ampak ne tisto filozofinjo, jaz pravim, ki filozofira o filozofijah starih filozofov, ampak bolj filozofinjo v smislu razumevanja življenja. Zakaj se v življenju dogajajo stvari tako, kot se dogajajo, in oziroma ključno tisto vprašanje, a ne, ali nas v življenju vodi usoda, ali imamo svobodno voljo, in mislim, da sem v zadnjih, recimo, 20 letih prišla do nekih odgovorov na to vprašanje, no in zadnjih 16 let sem pa tudi vedska astrologinja, ker me zanima, kaj nam trenutek našega rojstva pove o času in prostoru, v katerega smo se rodili in s tem seveda posredno tudi o nas samih. Evo, na tej podlagi bi vam danes rada povedala, do kakšnih spoznanj sem doslej prišla okrog stresa, oziroma še bolj bi vam rada predstavila znanje džotiša in neopsihologije Izak, ki se meni osebno zdita res, res koristna in res smiselna in v veliko pomoč za to, da se ne spotikamo v življenju, da nimamo občutka, da nas življenje vodi, ampak da mi ustvarjamo življenje. In koristnost tega znanja bi vam danes rada prikazala skozi vidik stresa. Za stres mnogokrat lahko slišimo, da velja v bistvu, da imamo epidemijo stresa, da je stres ena od resnih groženj sodobnega človeka in dejstvo je, da smo se nekje z leti navadili govoriti, da smo v stresu, da je življenje stresno, da se nam veliko stresa dogaja, no in torej okrog teh stvari bi vam rada danes dala en mogoče za koga tudi drugačen pogled v razmislek. V razmislek, ker moja filozofija, življenjska filozofija je takšna, da ko nam je nekaj logično, ko nekaj razumemo, potem nam je enostavno. In ko nam je nekaj enostavno, potem znamo to v življenju tudi uporabljati. In zato bi vam danes rada pogled na stres ali pa stres pokazala v takšni luči, da vam bo, upam, da vsaj predvsem logično. Evo, kaj je tisto, kar bi vam predvsem rada danes povedala? Da je nesporno, da stres doživljamo. Da je nesporno, da stresni odzivi lahko pripeljajo do resnih zdravstvenih težav, tako psihičnih kot fizičnih. A pa tudi do drugih težjih situacij v življenju, ki si jih v resnici ne želimo. Se pravi, po eni strani zanikanje stresa ne bi bilo realno. Po drugi strani bi pa rada poudarila, da pa vendarle lahko imamo, ali pa bi rekla, imamo lahko neko kritično distanco do tega, a je res življenje stresno, a res nimamo moči nad stresom, a res je stres tisti, ki upravlja z nami. In v bistvu predvsem, v čem je največja težava v zvezi s stresom, s katero se danes soočamo. In da bi vam to lahko razložila, sem si zamislila, da bi vam najprej
na kratko in tako zelo laično povedala, kaj se dogaja v telesu, ko doživljamo stres. Takoj bi vam rada posebej, bi rada posebej poudarila, da nisem zdravnica, da nisem strokovnjak z področja medicine in da verjamem, da marsikdo med vami se na ta zdravstveni, medicinski vidik stresa bolj spozna kot jaz. Zato bom jaz se tukaj res, se ne bom spuščala v globino, ampak bi vam rada izpostavila tisto, kar se mi zdi res pomembno, da bomo razumeli, kako stres deluje na naše telo. Stres je v bistvu, nevarnost stresa je v tem, da spravlja telo iz ravnotežnega stanja. Mogoče poznate izraz zvok je izključen. Halo, se slišimo? Ja. A zdaj se slišimo? Zdaj se slišimo. A me vmesti niste slišali? Ne. Ste me ves čas slišali? Ne. Zdaj le mogoče pol minute, par stavkov vas nismo slišali. Devinka, a mi lahko, prosim, pomagate, pa mi poveste približno, kaj ste me nazadnje slišali? Torej. Si začela razlagati o stresu. Hvala lepa, Sofija. Okay. Se pravi, v bistvu sem govorila o tem, da bom ta medicinski vidik stresa. Tako, ja. To smo že slišali. Evo, kako se imenuje ta vrsta stresa? Evo, vidite, jaz sem zdaj le v stresu, govorila, da vmes nisem imela zvoka in vidite, takoj so se pri meni pojavili vsi fizični znaki, vroče mi je rata, zato sem se mogla sleči, a ne, se pravi, takoj, ko sem na neko situacijo reagirala kot na situacijo, ki mi ni v redu, se je moje telo fizično odzvalo, predvsem tako, da mi je postalo vroče. In to je eden od tipičnih znakov stresa. In zdaj bi vam rada v bistvu še enkrat povedala, kaj je tisto, kar je pri tem pomembno razumeti. Ne vem, če ste me slišali, ko sem omenila izraz homeostaza. In sem rekla, da je homeostaza tujka, ki opisuje neko ravnovesno stanje organizma. In ko je naš organizem v takšnem stanju, takrat najbolj optimalno deluje. In kadar smo v stresu, se pravi, kadar se stresno odzivamo na situacije, takrat smo vrženi iz tega ravnovesja, iz tega stanja, torej homeostaze, in naše telo takrat ne deluje optimalno. Zdaj pa, da bi vam to lahko razložila, se pravi, da bi res imeli sliko, kako dejansko se naši odzivi na situacije neposredno odrazijo na funkcioniranju telesa, se moramo čist na kratko dotakniti genov. Geni so del DNK vijačnice in v bistvu glavna vloga genov je, da tvorijo beljakovine. Različne celice tvorijo različne beljakovine, ampak vse beljakovine, ki jih telo nujno potrebuje za to, da sploh lahko živimo, da smo sploh živi, vsa živa bitja potrebujejo beljakovine, ta kompleten proces tvorjenja beljakovin je povezan z delovanjem genov. Recimo, mišične celice na primer ustvarjajo aktin pa miozin, celice kože ustvarjajo kolagen pa elastin in tako naprej. Mogoče tisto, kar je za današnje razmere, za aktualno dogajanje na svetu v zadnjem letu oziroma dveh letih zelo aktualno, zelo pomembno, imunske celice tvorijo proti telesa. Se pravi, na delovanje celic, na delovanje genov preko celic in s tem na delovanje beljakovin, ki so življenjskega pomena za vsako živo bitje, naši odzivi na situacije povzročajo neposredni vpliv. Se pravi,
ko se mi odzovemo na neko situacijo, se preko hormonov in preko živčnih prenašalcev, stojko živčni prenašalci se imenujejo transmiteri, se pravi preko teh delov našega telesa, ta naša sporočila pretvarjajo oziroma vplivajo na gene. In še vedno je v javnosti precej razširjeno prepričanje, da smo dedno pogojeni, a ne preko genov, da smo dedno pogojeni. Ampak verjamem, da je danes že marsikdo med vami slišal za novejšo vedo, ki se ji reče epigenetika. Epigenetika pomeni dobesedno nad dednostjo, nad geni. In evo, to, kar bi vam zdaj rada povedala, je, da se vsi ti naši odzivi, čustveni odzivi, vedno se odzivamo čustveno, vedno je neko čustvo aktivirano, se pravi, vsi ti naši odzivi se preko določenih struktur, se pravi hormonov, pa teh živčnih prenašalcev, preko nekega mehanizma, v katerega se zdaj res ne bi rada spuščala, pridajo do genov. In od tega je odvisno, kateri gen se bo vklopil, kateri gen se bo izklopil in na kakšen način se bodo posamezni geni izrazili. Se pravi, kakšne beljakovine bodo tvorjene in kakšne beljakovine ne bodo tvorjene. Se pravi, preko razumevanja tega sistema imamo znanstveni dokaz, da se vsak naš odziv na situacijo dobesedno dotakne naših genov in sproži in vpliva njihov izraz. Izražanje genov pa pomeni tvorjenje beljakovin. Beljakovine so pa ključnega pomena za naše življenje. Recimo, beljakovine nujno potrebujemo, ker nadzorujejo naš imunski sistem, sodelujejo pri prebavi, sodelujejo pri celjenju ran, prevajajo kemične reakcije, zagotavljajo molekule, ki komunicirajo med celicami. Skratka, to so zelo pomembni procesi, ki in če so ti procesi moteni, se seveda to pozna na našem psihičnem in fizičnem zdravju. Torej, zdaj sem vam želela povedati, pokazati, opozoriti na to, da dejansko naši odzivi neposredno vplivajo na naše fizično stanje oziroma na zdravje. In s tem sem vam že dala prvi pomembni razmislek oziroma prvi pomembni tisti stavek, da ko se bomo naslednjič razburjali, ko bomo naslednjič prenapeto odreagirali, ko bomo pustili, da se nam po glavi vrtijo misli, ki nas delajo napete, razdražene, vznemerjene, živčne in tako naprej, takrat je smiselno imeti odzadej stavek, kaj si jaz s tem povzročam. Kaj s tem dela mojim genom? Se pravi, vsi ti dražljaji so epigenetski, to pomeni, s temi dražljaji mi ne vplivamo na samo strukturo gena, vplivamo pa na to, kako se bodo izrazili. Se pravi, lahko si tako predstavljamo, a ne? Geni so neke vrste dolgoročni spomin celice. Zanikati dednost bi bilo nespametno. Seveda obstajajo učinki, ki jim lahko rečemo dednost in je njihov namen zagotavljanje vrste, zagotavljanje naše družinske linije, se pravi vsega tega, ne se vemo, vsi smo na nek način podobni vizualno svojim staršem, vsaj kakšno podobnost vedno lahko najdemo in to je vloga genov. Ampak po drugi strani imamo pa hkrati za naše dejansko funkcioniranje telesa, za naše zdravje, za vse, kar je povezano z našimi telesi, na tej podlagi zelo, zelo velik vpliv. In temu vplivu rečemo epigenetski vpliv in ta vpliv je povezan z našimi zaznavami, prepričanji, pričakovanji, čustvi in odzivi. In torej telo
in um, če vse to zajamem pod izrazom um, sta si ves čas v neposredni prepletenosti k temu in povezanosti. K temu bom, na to bom še spomnila mal kasnej, ko bomo o zelo podobnem principu govorili tudi v luči življenja. Podobna situacija, ko razmišljamo o življenju. Se pravi, evo, prva stvar, če ustrajamo v čustvih, ki nam niso prijetna, dobesedno vplivamo na to, katere beljakovine bodo, katere beljakovine bodo geni proizvajali, oziroma kateri geni bodo aktivni in kateri geni ne bodo aktivni. In to seveda neposredno vpliva na naše zdravje. Zdaj, o čem v bistvu govorimo, ko govorimo o stresu? Kaj se v stresni situaciji zgodi zdaj zaradi te povezanosti med našimi odzivi in med telesom? Stresna situacija je v osnovi v bistvu tisti mehanizem v telesu, ki ga poznamo kot ustroj ali pa pod izrazom boj ali beg. Se pravi, kaj se takrat zgodi v telesu? Takrat se poviša frekvenca srčnega utripa, poviša se krvni tlak, mišice se napnejo, hormona, kot sta adrenalin pa kortizol, preplavta telo, zato da nas pripravita na hipno reakcijo brez nekega razmisleka. Se pravi, v vsake toliko časa dejansko v življenju pridemo v situacijo, ki jo doživljamo kot zelo nevarno, ki jo doživljamo kot ogrožujočo, ki jo doživljamo kot situacijo, kjer ni časa za razmislek, kjer je treba samo delovati, ker gasimo požar, bi lahko rekli, ker gre za urgentno situacijo. In takrat je naše telo sposobno takojšnjega odziva, hitrega odziva in se pravi, cel naš ustroj, fizični ustroj, gre v smer obrambe. Se pravi, vsa naša energija, vsa naša moč, vsa naša sposobnost gre v smer obrambe. To je zelo intenzivna situacija in takrat se sprožijo vsi stresni simptomi. Ampak, kadar je neka situacija tako intenzivna, je seveda tudi naporna. In če gre če gredo vse sposobnosti telesa v obrambo, potem zmanjka za kaj? Za vzdrževanje, za rast, za izboljševanje. Se pravi, telo je v izredni situaciji, ki ji rečemo tudi stresna situacija. In ta situacija je pomembna in nas lahko varuje življenje takrat, kadar smo dejansko življenjsko ogroženi. Hkrati ima pa tudi svojo drugo plat, se pravi, izstavlja tudi račun. Telo je takrat, vse ostale funkcije, kot je recimo imunski sistem, kot je recimo endokrini sistem, vsi ti sistemi so takrat zapostavljeni, ker gre vse v smer obrambe. In naše telo je to brez težav zmožno, če traja kratko. Če je pa to ves čas, se pravi, če mi iz teh kratkih trenutkov stresa živimo tako, da ta stres postane dolgoročni stres, potem je pa to za zdravje zelo izčrpavajoče in v končni fazi do te mere škodljivo, da povzroči bolezen. A je to razumljivo? Je do tukaj kakšno vprašanje? Ne. Ni, hvala lepa. Razumljivo. Razumljivo, super. Sem tako fino mi je, ker vas že ne vidim, ker vas je toliko malo na vključeni kameri, da vsaj mogoče kakšen tak odgovor, da vem, kje smo.
Evo. In zdaj, seveda, če mi stres razumemo tako, da, kot sem ga zdaj opisala, samo v izrednih situacijah. In če ga tako razumemo, to, mislim, s tem mislim tudi, da dejansko odreagiramo, ampak o tem bom več povedala mečkem kasneje. Zdaj bi rada samo to rekla, da če se telo hiter vrne v to svoje ravnovesno stanje, se pravi to stanje, ki mu rečemo stanje homeostaze, potem ni problema, potem spet dobimo energijo za vse ostale funkcije, sicer pa, tako kot sem rekla, začnemo ogrožati svoje telo. A se spomnite situacije, hočem vam povedati, kako se to dejansko v življenju izrazi. Ko mislimo, da imamo zelo hud problem, ko se nam je zgodilo nekaj, kar si ne bi želeli in to na pomembnem področju življenja, kako smo v bistvu osredotočeni v ta problem. Kako, mogoče nam je, ste že kdaj slišali, da vam je tudi kdo rekel, ma si gluha in slepa za vse ostalo. Nač drugega ne vidiš kot samo to. In to je dejanska preslikava tega, kar se nam dogaja v telesu ali pa obratno. To, kar tako kot živimo, tako se to prenese na telo. Se pravi, dejansko smo osredotočeni na neko situacijo tudi takrat, ko je v resnici v tistem trenutku za njo nimamo kaj koristnega narediti. In to je tisto stanje, ko še vedno telesu sporočamo, kot da smo v življenjski nevarnosti, čeprav v resnici, če bi se zavedali, kaj to potegne za seboj, bi ravnali drugače. Zato vam še enkrat polagam na srce, ne, ali pa v um, ne pozabiti na to, da ni ločenosti med našim dogajanjem v našem umu, pri čemer mislim na misli in na čustva, in dogajanjem v našem telesu. To ni samo sklepanje, to so znanstveno potrjena dejstva, da se ti dve situaciji med seboj ves čas prepletata. Torej, večkrat imeti v mislih, zakaj, torej, kaj mi pomaga, da se razburjam. Če se razburjam, iz enega problema ustvarjam še dodaten problem. Tega ne pozabiti. Kajti, po mojem globokem prepričanju, nihče ni destruktiven hote do sebe, nihče noče samemu sebi načrtno škodovati. Žal si pa res velikrat škodujemo, ker nekih stvari o sebi in o življenju ne razumemo. In ena od zelo pomembnih stvari je, da dejansko svojimi mislimi, se pravi zaznavami, mislimi, odzivi neposredno vplivamo na izražanje naših genov. Geni pa še enkrat tvorijo beljakovine ali pa jih ne tvorijo, odvisno kako svojimi temi odzivi aktiviramo gene. Beljakovine so pa nujno potrebne za življenje. Torej, ni problem kratkotrajni stres. Za kratkotrajni stres je naše telo usposobljeno. Problem je, če zaradi napačnega razumevanja stresa ali pa zaradi zavajajoče definicije stresa, ostajamo v stresu na dolgi rok. Kaj je definicija stresa in v čem je njen problem, k temu se bom zdaj kmalu vrnila. Zdaj bi samo še enkrat rada poudarila, res, stres ni stvar, ki bi jo lahko, ali pa posledice stresa niso stvar, ki bi lahko kar zamahnili z roko, ker tako sem se malo sem se informirala, kaj vse je povezano s stresom in vam povem, da je seznam res zelo dolg. Mogoče, evo, sam za občutek,
tesnoba, depresija, nespečnost, kronična utrujenost, prebavne težave, kot so čir, driska, zaprtost, izguba teka, pretirana ješčnost, zgaga, slabost, bruhanje, izguba spomina, povišan krvni tlak, kap, srčna obolenja, rak, čiri, artritis, astma, alergije, prehladi, gripa, pospešeno staranje, bolečinska stanja, mišični krči, neplodnost, impotenca, hormonski težavi, izpuščaji, izpadanje las, celjenje ran, sladkorna bolezen, debelost, povišanje maščob v krvi so samo nekatere od tegob, ki se pripisujejo stresu. Torej, a ne, se splača res se vprašati, kaj je res stres in kako se mu uspešno ogniti. Torej, kaj je zdaj res tisto, kar je v zvezi s stresom pomembno razumeti? Mislim, da je nesporno, da ko smo v stresni situaciji, si delamo škodo. Delamo škodo svojemu fizičnemu in psihičnemu zdravju. Da smo vsi kdaj v stresnih situacijah, je tudi nesporno. Ampak razmisleka vredno pa je, koliko krat smo v življenju dejansko v življenjsko nevarnih situacijah. Najbrž ne vsak dan. Najbrž tudi ne vsak teden. Mogoče nekajkrat v življenju. Koliko krat tekom življenja smo res v situacijah, ki nas ki se jih res zelo prestrašimo, v katerih res vidimo veliko nevarnost zase. Tudi lahko rečem, da ne vsak dan in tudi ne vsak teden. A ne? Se pravi, če bi mi, če bi samo v teh situacijah, takrat, kadar se nam zgodijo in ko dejansko, vsaj na začetku, odreagiramo na tak način, težko takoj na začetku najdemo drugačen pogled na situacijo, težko takoj na začetku odpravimo strah, težko takoj na začetku odpravimo ta občutek nevarnosti. Ne? Zanimiva je beseda, nevarnost. Torej, nekaj drugega od varnosti. Torej, če bi samo v teh situacijah doživljali stres, potem verjetno ali pa sigurno stres kot tak ne bi imel tako razdiralnega učinka, kot ga ima. Torej, ni vprašanje, ali bo stres, kadar smo v stresni situaciji, sprožil takšne učinke, bojih. Vprašanje seveda je, kdo odloča o tem, od koga je odvisno, katera situacija bo stresna in za nas, torej v kateri situaciji bomo odreagirali stresno, se bomo odzvali stresno in v kateri ne. Zagotovo vam ne bom povedala nič novega, če vam rečem, da niso vse situacije za vse ljudi enako stresne. Celo lahko rečemo, da so ene situacije za ene ljudi stresne, za druge pa sploh ne, za druge pa mogoče celo motivacijske. Torej, evidentno je, da niso situacije same po sebi stresne. Izguba službe sama po sebi kot situacija ni stresna. Problemi v partnerstvu sami po sebi niso stresni. Neuspeh, kakršen koli neuspeh v življenju, sam po sebi ni stresen. Ali, da zdaj skrajšam, življenje ni stresno. Je pa naš odziv na situacije stresen. Zakaj? Ker smo si tekom življenja o različnih situacijah govorili različne zgodbe. En primer vam bom dala, kaj mogoče po svoje kar hecen, ampak se mi je zdel primeren za današnje predavanje. Danes sem se z avtom nekam peljala in sem pred seboj zagledala policaja ob cesti.
takoj sem začutila, da mi srce bolj utripa, avtomatsko sem pogledala na merilec hitrosti, sem videla, da je ok, da ne pretiravam, da... ampak kljub temu, da sem vozila počas, sam zato, ker sem pred sabo videla uniformirano postavo, mi je srce, se je spremenil ritem srca, enostavno sem se počutila drugače. In sem rekla, evo, to je lahko primer, ki vam ga lahko tudi danes povem. Zakaj? Ker so bile moje zgodbe, v bistvu sem največkrat v življenju policista oziroma uniformirano postavo povezala s prekrški in potencialnimi kaznimi. In točno to je bila tudi moja prva misel danes, ko sem to videla. In takoj je bila sprememba v mojem počutju. In ker sem se zavedala, ker sem bila zdaj polna misli o homeostazi, ker sem se zavestno, sem si rekla, zdaj pa vem, zakaj moram čim večkrat biti v tem stanju, umerjenosti, ker želim ohraniti svoje zdravje, se je seveda moje počutje takoj vrnilo v normalo, ker je bila moja misel, vse je v redu, pač Gospod stoji ob cesti in razumem, zakaj sem se v prvem hipu vznemirila, ampak dejansko, če se nočem vsakič tudi naprej vznemirti, ko vidim policista ob cesti, moram spremeniti svojo zgodbo o njem. Niso policisti samo ljudje, ki čakajo, da narediš prekršek, da te kaznujejo, imajo tudi druge pomembne vloge v družbi, skratka ni razloga, da bi okrog tega imela misel strahu ali pa kakršnokoli drugo misel, ki mi povzroča neugodje. In hočem povedati, moje telo se je takoj vrnilo v normalni ritem. In glejte, to počnemo, ker se ne zavedamo mnogokrat, ali pa tudi, če vemo, pa ne živimo tega spoznanja, kako naše misli vplivajo na naše telo, se manjkrat zavestno ne ustavimo in si zavestno ne rečemo, če tako razmišljam o tej stvari, kako bo to vplivalo name. In potem gredo stvari svojo pot, torej razmišljamo tako, kot iz navade razmišljamo o določenih stvarih, seveda čutimo v skladu s temi mislimi in seveda se naše telo fizično in psihično odzove na vse to. Če hočemo to spremeniti, rabimo spremeniti pogled na nekaj. Se pravi, drugače pogledati na tisto, kar se nam dogaja. A je tukaj kakšno vprašanje? Ja, jaz imam tukaj eno vprašanje. Povejte, gospa Fani. Lejte, jaz se že dolgo ukvarjam s temi stvarmi, tako da jaz bom rekla iz mojega stališča, ni tako, bom rekla, enostavno, kot razlagate. Vsi vemo, da 5% mi razmišljamo zavestno, 95% pa z našim telesom upravlja podzavest. In se nam, naša podzavest se dostkrat odzove na stresne situacije, ki jih ponavljamo seveda iz preteklosti, pa se mi tega enostavno ne zavedamo. Ker problem je v tem, kako travmatične dogodke, ki smo jih recimo v mladosti doživeli, se jih ne zavedamo, jih v življenju ponavljamo in kako preseči tiste, ker nekaj se ti zgodi stres, ne veš zakaj, nisi pa tega presegel. V bistvu kako preseganje travmatičnih dogodkov, ki prihajajo iz naše podzavesti. To. Hvala lepa, gospa Fani. Ravno sem se hotla tega dotakniti, ker je to tudi zelo pomembna stvar v našem pogovoru danes. Glejte, vi ste rekla, vsi vemo, da je 5% naših odzivov takšnih, se pravi zavestnih, 95 pa ne. Vidite, s tem, ko ste rekla, vsi vemo, ste se postavila na stališče, da tako je.
Kaj pa, če se ne strinjamo vsi s tem? Kaj pa, če je lahko na to tudi drugačno mnenje? A ne? Vsak ima pravico, ne samo pravico, taki smo, da imamo svoje poglede na to. Jaz vam bom zdaj, jaz recimo ne sodim v tisto kategorijo, a ne vsi vemo. Imam drugačno mnenje. Poslušajte, ne vsi vemo, strokovnjaki to govorijo, veste, jaz tega res ne vem. Če bi se korigirala v dostih knjigah od Dispenza, Liptona in vsega. Ja. Tudi jaz sem vse to prebrala, a ne, razumem, ampak se veste, prvič, a ne, kdo bi le lahko to vedel, pa šel to tako, če razumsko pogledamo, v procente meriti, 5% pa 95, ampak sej razumem, da najbrž ne gre za procente, razumem, da gre verjetno za poudarek, češ da je večji del našega ravnanja podzavestnega, pa manjši del našega odziva zavestnega. Ampak, glejte, čim sprejmemo takšno stališče, a potem smo sprejeli stališče, da smo v večji meri v bistvu žrtve, če lahko rečem, ali pa ujetniki usode, pa kakorkoli, tudi če usodo imenujemo, poimenujemo kot podzavest, pa v manjšem delu, da imamo sami možnost vplivati na svoje življenje. Meni osebno moram reči, da mi je bil od nekdaj bližji koncept svobodne volje kot usode, zato sem toliko časa, odkar pomnem pravzaprav, raziskujem življenje in iščem logične razlage. In zdaj vam bom samo povedala, kako jaz gledam prav na to vprašanje, ki je res ključnega pomena, tako da se vam zanj še enkrat zahvaljujem, ker bi dejansko težko sicer ta pogled sprejel, ki ga zdaj podajam. Namreč, glejte, teorija podzavesti je stara tam nekje okrog 130 let, ne? Če približno se vrnemo tja do Freuda, približno tam 130 let. Od takrat velja ta koncept, češ da nas v življenju vodijo vzorci, nad katerimi nimamo nadzora. In velik znanja, tisočletja staro znanje, kot je vedska filozofija, vedski pogled na življenje, tudi stari Kitajci niso poznali tega izraza podzavest, niti ne tega koncepta na življenje, da bi nas podzavest vodila. In moje mnenje je naslednje, da koncept podzavesti je v bistvu zelo podoben kot to, kar smo govorili okrog genov. Ko smo tudi rekli, seveda nas geni, torej dednost povezana z geni, do določene mere opisujejo, do določene mere, kot neke vrste potencial, kot neke vrste zatečena situacija. Ampak to ni komplet, torej to ni celotna zgodba. Ob tej zatečeni situaciji imamo pa vedno možnost, da iz teh izhodišč, da sami vplivamo na ta svoja izhodišča. In zelo podobno se dogaja v življenju in zelo podobno bi lahko razložili tudi vpliv preteklosti, sedanjosti in prihodnosti in ta vpliv preteklosti, sedanjosti in prihodnosti se povezuje s podzavestjo. Se pravi, res je, kar pravi definicija podzavesti, da na naše življenje vpliva naša preteklost. Torej, lahko bi temu rekli vzorci, lahko bi temu rekli prepričanja, ki smo jih doslej sprejeli. Meni osebno je absolutno bolj simpatičen in bolj smiseln izraz prepričanja, ker ko govorimo o prepričanjih, vemo, da smo se o nečem prepričali in lahko tudi sprejmemo drugačna prepričanja. Če govorimo o vzorcih, to bolj napeljuje na to, da so to neke zakodirane stvari v nas, do katerih sami nimamo dostopa in bi mogli drugi nam pomagati odkodirati te stvari. Ampak kakorkoli poimenujemo to, dejstvo je, da se v preteklosti, torej da preteklost vpliva
na našo sedanjost. Torej bi lahko rekli, da so neki vzorci, da so neke izkušnje, da so neka prepričanja, ki smo jih sprejeli o vseh vidikih življenja in seveda tudi o samih sebi na podlagi preteklosti. Vendar, tukaj se zdaj postavlja vprašanje, ali res na tem nimamo nadzora. In teorija podzavesti trdi, da ne. Že s tem, že samim izrazom podzavest napeljuje na to, da je zavest ločena, da imamo zavest pa nekaj, kar je podzavestjo. Zavest je tisto, česar se zavedamo, podzavest je pa tisto, česar se ne zavedamo. A ne? In če tako razmišljamo, potem je seveda to smiselno vprašanje, a ne? Kako na nas vpliva podzavest. Obstajajo pa druge razlage, ki so ravno tako podprte tudi z znanostjo in stroko, tudi medicinsko. Torej, da imamo, da imamo različne segmente možganov, različne dele možganov in da je en del možganov, čelni režen, namenjen predvidevanju, zatilni režen pa spominjanju. Se pravi, en del naših možganov nam zagotavlja, da mi v nobeni situaciji, ki se nam zgodi, nismo brez referenčne misli, nismo nepopisan list, se pravi, bolj enostavno povedano. Vsaka situacija, v katero pademo, ki jo doživimo, ki se nam zgodi, nas vedno spominja na nekaj iz naše preteklosti. Tako življenje deluje, se pravi, sedanjost je vedno povezana s preteklostjo in obratno, preteklost je povezana s sedanjostjo. In zato prva misel, prvo čustvo, ki ga doživimo, se nanaša na nekaj iz preteklosti. In če tega ne razumemo, ali ne vemo ali pa ne sprejemamo, potem je seveda logično, da iščemo pojasnilo, zakaj v neki situaciji čutimo tako intenzivno in tisto, kar čutimo, če ne vidimo nekega razloga za to. Ena od možnih razlag je teorija podzavesti. Torej, stara je 130 let, to pomeni, če primerjamo zgodovino človeštva, je relativno mlada. So pa druga znanja, ki so stara tisočletja, ki ne razlagajo na tak način in torej, njihov pogled je bliže temu, kar sem zdaj povedala, se pravi, vedno misel na nekaj, kar smo doživeli. Ampak to v tem smislu preteklost pomaga, da vemo, kaj nam je narediti, če nimamo boljše ideje. In če se zavedamo tega delovanja, lahko preden se odzovemo, preden se prepustimo nekim prepričanjem in nekim čustvenim odzivom, zavestno razmislimo o situaciji in ji damo drugačen pomen. Vsakič razlagam isti primer, ker ga vsi doživljamo. Vsi vemo, da doživimo to, da nam je neka oseba na prvi pogled simpatična ali pa nesimpatična, pa nič ne vemo o njej. Prvič smo jo videli. Zdaj bi lahko rekli, da vemo to intuitivno, lahko bi rekli, da nam je to podzavest, da podzavestno to vemo, lahko pa rečemo, razumem, da me ta oseba spominja na nekoga, ki sem ga že doslej srečala, že imela izkušnjo z njim in mi je ta izkušnja bila prijetna, zato mi je ta oseba na prvi pogled simpatična, ali mi je bila pa neprijetna in mi je zato ta oseba na prvi pogled antipatična, nesimpatična. Ampak ko vklopimo razum, ko razumsko pristopimo, nam je popolnoma jasno, da o tej osebi nič ne vemo, saj smo jo prvič srečali. Se pravi, a ne? In če razumemo, zakaj čutimo do nje, kar čutimo, da čutimo zaradi preteklih podobnih dogodkov, si bomo vzeli čas in bomo torej dovolj časa, da bomo dejansko dobili prave, da si bomo lahko na podlagi podatkov ustvara mnenje o tej osebi. Se pravi, če se hočemo doživljati kot svobodna bitja, potem je treba po mojem prepričanju revidirati, spremeniti dojemanje podzavesti.
Če razumemo podzavest v kontekstu, v tem smislu, da čutimo intenzivna čustva v situaciji, ki bi jo težko povezali s takšnimi čustvi, in razumemo, da je to zaradi nečesa, kar smo podobnega doživeli v preteklosti, potem je vse v redu, tudi če temu rečemo podzavest. Če pa nadaljujemo s tem razmišljanjem in rečemo, zaradi podzavesti ne morem ven iz tega počutja, si ne morem pomagati, ne morem drugače misliti, ne morem drugače čutiti, ne morem drugače reagirati, sem lahko obsojen na stres. Potem nam pa takšen pogled in takšna definicija podzavesti zelo ustvarja velike težave v življenju. Tako da, glejte, jaz sem se navadila na nekaj. Kadar imaš drugačen pogled, prihajaš do drugačnega pogleda, kot je morda splošno uveljavljen. In konec koncev je to tudi pogled na stres, ko bomo se še malo danes o tem pogovorili. Potem si vedno rečem, če ne bi nekdo pred tolkimi leti podvomil v to, a se res sonce vrti okrog zemlje, bi mogoče še danes verjeli, da se sonce vrti okrog zemlje. Hočem reči, da ne, bistvo napredka je v dvomu. Vsak pravi znanstvenik, vsak pravi raziskovalec ve, da je treba dopustiti zdrav dvom. A ne, da je to pot k napredku, da je treba z nove perspektive, z novih spoznanj, iz novih okoliščin se splača prevetriti neke definicije, nekaj, v kar smo mogoče do zdaj vse življenje verjeli. Ampak enostavno v luči tega, kaj nam je v večjo oporo v življenju, kaj nam bolj koristi v življenju. Temu se splača, po mojem prepričanju, slediti in opuščati stvari, ki so se pokazale v novi luči bolj omejujoče. Tako da, evo, ta razlaga okrog podzavesti je bila seveda zelo, mislim, da je bila nujna, da bi lahko dejansko z tega vidika tudi pogledali na to, da vedno imamo vso svobodo v svojih mislih. V mislih smo svobodni. Mi si lahko o vsaki situaciji, ki se nam zgodi, mislimo, kar se mi odločimo misliti. Res je, da ne takoj prva misel, mislim, tudi prva misel je naša, ampak prva misel je neposredno povezana s preteklostjo. In ključni so občutki, občutje je ključno, čustva. Če mi zaradi misli, ki jo imamo, zaradi pomena, ki jo neki situaciji pripisujemo, če se zato počutimo slabo, smo nerazpoloženi, smo nezadovoljni, smo prestrašeni, vznemirjeni, razdraženi, znervirani. In če se ob tem zavedamo, kar smo prej povedali, kaj taki odzivi povzročajo našemu telesu, imamo absolutno razlog, da zamenjamo misel. In zato je tako pomembno se zavedati, da vedno lahko sami izbiramo, kaj si bomo v končni fazi o neki situaciji mislili, če le vemo, da tista prva misel ni tudi zadnja, da ni tudi dokončna, da ni zabetonirana v nas, niti kot podzavest, niti kot intuicija, niti kot stres, ki nam ga povzroča situacija sama. A je to razumljivo? Ne pomeni, da morate vi to zdaj kar sprejeti, ampak samo, če je razumljivo povedano, da boste lahko o tem razmislili, če boste želeli. Kakšno vprašanje? Jaz bi vprašala, kot si v neki situaciji, iz katere tisti trenutek ne vidiš izhoda, ker se ti misli ponavljajo in je fokus na težavo, ki je tebi resnično, čeprav mogoče sploh ni neka večja težava, kako se čim hitreje spraviti ven iz tega ciklanja. Jaz
razumem danes na predavanju, da si poveš, da s tem škoduješ sebi, svojemu telesu, svojemu zdravju. Razumem, da skrbi so kot gugalnica, ki si nonstop gibanjo in te nikamor ne premaknejo. Ampak tisti trenutek, ko stres doživljaš kot resnično grožnjo, kot resnično težavo, kaj bi predlagali, da čim hitreje prideš iz tega ven? Ja. Ne samo tem stavkom škodim sebi, ker jaz vem saj za sebe, da tisti trenutek mi to bo bolj malo pomagalo. Razumem. Imam odgovor na to, vsaj upam, pa bom kar takoj na to odgovorila. Glejte, preusmerjanje pozornosti je odgovor. Torej, dejstvo je, da so v življenju situacije, ki so težke. Dejstvo je, da so v življenju situacije, ki nas preplavijo svojo intenzivnostjo, s tem, kako spreminjajo, kako posledice te situacije lahko spremenijo naše življenje. To je nedvomno res. Ampak spet ista resnica. Ne glede na to, vse misli, skrbi, strahov in vse, nemoči in tako naprej, pa ob tem ustvarjajo še dodaten problem. Ne samo, da imamo situacijo, ustvarjamo si še situacijo na področju zdravja. Torej, iz enega problema ustvarjamo dva problema. To je nesporno. Zdaj pa logično vprašanje, kaj narediti v takšnih primerih? Preusmerjanje pozornosti je odgovor. Se spomnite tistih nasvetov, ne pometaj pod preprogo, ne zatiskaj si oči in tako naprej. Kar lahko narediš danes, ne odlašaj na jutri. Verjamem, da sami dobro namerni nasveti, ampak v teh situacijah zelo škodljivi. Se pravi, kadar imamo takšno situacijo, kot je gospa izpostavila, je rešitev preusmerjanje pozornosti. Torej, o tej situaciji poskušajmo razmišljati toliko, kot je potrebno ali pa kolikor to terja rešitev. Se pravi, če mi, dokler mi vidimo neko rešitev, pa tudi če sam za milimeter, je smiselno o tej situaciji razmišljati. Ko pridemo v pat položaj, v sivino, v temo, občutek brez izhodnosti, ko v danem trenutku nimamo nobene ideje, kako bi si lahko pomagali, takrat je ustrajanje pri tej situaciji v mislih, še naprej tuhtanje v tej situaciji škodljivo in nepotrebno. Tega nam ni treba. Ker itak ne vidimo rešitve. In bolj, ko ostajamo z mislimi pri situaciji, bolj se poglabljamo v problem. Več problemov vidimo, da spet se pravim, še enkrat izpostavljam, da ob tem načenjamo še svoje zdravje. Fizično zdravje in bolj, ko smo v problemih, tudi psihično zdravje. Ker bolj, ko razmišljamo o neki stvari, ki jo doživljamo kot velik problem, bolj se poglablja občutek brezizhodnosti, občutek nemoči, občutek nevarnosti, občutek obupa in vse to v bistvu vodi v stanje, ki mu danes popularno rečemo depresija. A ne? In depresija pomeni obupali smo nad situacijo ali pa kar že nad seboj. In zato je rešitev preusmerjanje pozornosti. Se pravi, ne moramo vedno v vsaki situaciji, ki je težka, takoj imeti pozitivne misli. To je pretiravanje, to zahtevati od sebe je neživljenjsko. Ampak vsi pa lahko smo toliko do sebe odgovorni, bom rekla, da zavestno ne razmišljamo o situaciji, ki nam je samo problem. Se pravi, da še bolj enostavno povem. Vsi se lahko ozremo okrog sebe. Vsakič, ko nekaj pogledamo, vsakič, ko nečemu prisluhnemo, vsakič, ko nekaj otipamo, gredo naše zaznave v to smer. Dobesedno zamotimo se z nečem. In smiselno, zamotiti se ni težko, če si pustimo, če si ne očitamo, da s tem zatiskamo oči pred dejstvi. Je
če si dovolimo, da se zamotimo, je to najlažje, ker bo šla pozornost, ker bodo šle misli začutili, se pravi za očmi, za ušesi, to, kar bomo pogledali, to, čemur bomo prisluhnili in tako naprej. V to smer bo šla naša pozornost. In se pravi, zato da še nekaj je treba razumeti, nikoli ne moramo biti z mislimi pri dveh stvarih hkrati. Nikoli, ni možno. Ne moramo imeti hkrati dveh misli. In to nas rešuje. Se pravi, če se mi zamotimo z nečem prijetnejšem in vsi smo naravnani k temu, da si želimo videti, slišati, vonjati, tipati, okušati prijetne stvari. In če si samo damo priložnost, bomo en del časa, lahko je to 5 minut, lahko 10, lahko ura, lahko že 5 ur. Bolj, ko bomo vztrajali, uspešnejši bomo pri tem, ampak s tem bomo zagotovili, da v tistem času ne bomo razmišljali o problemu. In ko ne razmišljamo o problemu, takrat omogočamo v prvi vrsti telesu, da gre nazaj v stanje homeostaze. Se spomnite, kaj smo rekli, da je to stanje ravnovesja, kjer lahko vsi življenjski sistemi optimalno delujejo. In smo s tem že zelo veliko naredili. Se strinjate? Gospa Alenka, se strinjate? Absolutno, absolutno. Hvala. Zdaj vem, zakaj včasih samodejno kar vklopim glasbo, ki mi je všeč in vse zgine. To je dobro, da ne moramo imeti hkrati dveh misli. In hkrati dveh čustev. Ne morate skrbeti, pa se občutiti veselja. Pravo, a je enostavno? Ja, je, sam spomniti se moraš. Sam nekdo vam mora povedati, pa na vsake toliko časa vas mora potem nekdo še spomniti na to. In je to to. In evo, res je enostavno. Sam res vedeti je treba, zato pravim vedenje, vedenje, vedenje. Ko razumemo neke osnovne stvari, je življenje lepo, je življenje priložnost. Torej, kadar se zgodijo težke stvari, da vsaj ne naredimo iz enega problema dveh, preusmerjanje pozornosti, hkrati pa ne zanikanje situacije. Kako se bomo pomirili sami v sebi, da ne zanikamo situacije? Prvič, ker bomo vedli, da preusmerjamo pozornost zato, da se bomo, če drugo ne, fizično počutili boljš. In če se fizično boljš počutimo, ali pa obratno, če se v problemu še fizično slabo počutimo, imamo bistveno manjše možnosti, da rešimo situacijo. Torej, s tem nismo zanikali, s tem smo šli samo na pravi način, smo se jo lotili. Imamo pravi pristop za rešitev situacije. To je ena stvar. In druga stvar, o čemer bomo kasneje govorili, bolj, ko se mi odtegnemo od problema, bolj spreminjamo svojo naravnanost. In zaradi spremenjene naravnanosti smo za naprej naravnani k drugačnim situacijam. To vam bom pa malo kasneje razložila, zakaj je temu tako. Ampak zdaj sem želela samo odgovoriti na konkretno postavljeno vprašanje, torej kaj narediti, kadar nas želi situacija preplaviti, kadar jo doživljamo kot usodno, da rečem. Vsi imamo čutila in s čutili smo sposobni preusmeriti pozornost. In takoj, ko se počutimo boljš, počutimo se pa boljš takoj, ko vmes kaj lepega vidimo, kaj lepega slišimo, takrat se že počutimo boljš. In je učinek podoben, kot da bi zamenjali očala. Kot da bi z drugimi očali pogledali na isto situacijo. Takrat bomo videli rešitev, ki jo prej, dokler smo videli samo problem v situaciji, ne moramo videti. Se pravi, ne samo, da s tem poskrbimo za zdravje, kolikor je možno, ampak s tem si omogočimo tudi pogoje, da sploh lahko začnemo v situaciji videti rešitev.
Evo. In glejte, ravno zaradi vsega tega, kar smo do zdaj povedali, je tako zelo pomembno še enkrat, da ne sprejemamo na definicijo, ne pristajamo na definicijo, da so okoliščine stresne, da doživljamo stres zaradi okoliščin. Nobena okoliščina ni stresna, ne doživljamo stresa zaradi okoliščin, stresni odziv doživljamo zaradi pomena, ki ga mi pripišemo okoliščini. Zakaj je to tako važno? Važno je zato, ker če mi, ko se nam nekaj zgodi in potem doživimo še simptome stresa, ki jih zelo hitro doživimo čist na fizičnem nivoju, in če smatramo, da je stres zdaj nas doletel, da je stres nekaj, kar se nam je zgodilo v povezavi, da smo zaradi situacije izpostavljeni stresu, potem dejansko nimamo tega spoznanja, da je stres povezan s situacijo in da bo minil, ko bomo mi imeli drugačen pogled na situacijo. Prej smo podvrženi temu, da mislimo, da nimamo sami moči in da rabimo zunaj od izven nas nekoga, ki nam bo pomagal v stresu. Bodi si terapevta, bodi si pomirjevala, poživila, karkoli pač. A ne? In problem je v tem, seveda nam lahko tudi to absolutno koristi. Tudi napotki v smislu, da se je treba čim prej umiriti, pa da je zato treba globoko dihati, šteti mogoče, mogoče si vzeti počitek, mogoče poskrbeti za zdrav stil življenja, si reči kaj pomirjujočega, meditirati seveda, oziroma poskrbeti za druge vaje sproščanja. Vse to je super, z vsem tem ni nič narobe, ampak to ima lahko učinek samo na kratek rok. Enako velja zdravili, razen če nočete biti vse življenje odvisni od njih. V določenem trenutku so nam lahko v pomoč, ampak niso dolgoročna rešitev. Rešitev je vedno v nas, vedno v tem, da začnemo razmišljati drugače. In če mislimo, da nam je stres povzročen od zunaj, potem preprosto nimamo motiva, nimamo razloga, da bi rešitev iskali v sebi. Če razumemo to povezanost med zaznavami, mislimi in čustvi, potem razumemo, da so nam vsi ostali lahko v oporo, ampak ključno spremembo bomo mogli pa mi narediti v sebi. In ko rečem mogli, se to sliši mogoče tako težko, pa ne, nič težkega ni v tem. Nič težkega, ko enkrat razumemo. Preprosto naredimo, ker vemo, da nam koristi. Preprosto naredimo, ker vemo, da nihče in nobena stvar, nobena oseba ni kriva za to, kar doživljamo in nas tudi rešiti ne more. In tudi mi sami seveda nismo krivi. Nič nismo krivi. Ampak posledice svojega odziva nosimo. In če nočemo takih posledic, je treba poskrbeti za drugačen odziv. Zapravi, a ne, še nekaj, še na nekaj bi v zvezi s tem upozorila. A res smo tako zelo navajeni razmišljanja, češ, da je sodoben slog življenja stresen, da je sodobno življenje stresno, da je tempo življenja tako hiter, da je stresen. Ampak mogoče velja o tem razmisliti. Mislite, da nekoč ljudje niso imeli razloga, da bi hiteli. Mogoče niso hiteli zato, da bodo pravočasno prišli v službo, so pa mogoče imeli razlog, da hitijo zato, da bodo pravočasno ujeli, če grem zdaj zelo nazaj, ne vem, čredo, ki jo zasledujejo. Mogoče niso se bali izgube službe, ampak če pogledamo, mogoče niso živeli v strahu pred tem, a bodo imeli službo ali jo ne bodo imeli. Ampak kaj je bistvo službe? Zagotoviti sredstva, ki nam omogočajo varnost. Ampak tudi ljudje v drugem kraju in v drugem prostoru so si mogli varnost zagotoviti. Skratka, hočem povedati, da je od pamti veka, da so v življenju situacije, ki bi jih lahko doživljali kot stresne. In je spet odgovor isti, a ne?
zelo poenostavljeno bi bilo reči, da je današnji tempo življenja stresen. Današnji tempo življenja je kakršen je. Sami si ga ustvarjamo. Če je stresno, če se nam zdi stresno, če doživljamo stres, ko stojimo dan za dnem, vsak dan v gneči, ko se vozimo v službo. Zdaj, a je ta gneča stres ali je dejstvo? Jaz bi rekla, da je dejstvo. Zdaj, zakaj? Ker smo očitno slabo porazdelili nekaj v državi, ker smo očitno se, imamo podobne interese, se nas je veliko, bi rekla, nabralo na nekem mestu. Ampak to je dejstvo. Zdaj pa, a bo nekaj stresno, je odvisno od nas. Če nočemo, da bomo hiteli s hitenjem, pa povezujemo stres, gremo pač toliko prej od doma. A ne? Spet smo na tem, če se zavedamo, kakšne posledice ima doživljanje nečesa kot stresnega za naše zdravje, potem bomo ukrepali. Če pa razumemo, da je gneča stresna, da je stalno hitenje stresno, bomo pa še naprej hiteli. Ne vem, če sem uspela dovolj nazorno opozoriti na to, kako je pomembno, kako neko stvar doživljamo, kako na nekaj gledamo. Prelomna zadeva v tem, a bomo doživljali življenje stresno ali ne, je dejansko definicija, kako sami definiramo, kaj je stres. In moj nasvet je absolutno razmišljati na način, ni življenje stresno, niso situacije stresne, življenje je kakršno je, situacije so kakršne je, so na nas pa je, kako jih bomo, kakšen pomen jim bomo za nas dali. Mogoče me boste vprašali, je kaj pa to, ko tolikrat slišimo, da je stres v porastu, da so meritve vendar narejene, ki kažejo, da je stres v porastu. Tukaj se pa lahko spet vprašamo, kaj je prej, kaj je vzrok, kaj je posledica. A ne? To, da je bilo, ne vem, da je leta 2014 bilo, ne vem, 10% ljudi, na pamet govorim, ki so rekli, da doživljajo izrazite simptome stresa, 2 leti kasneje je bil pa ta procent že veliko višji, si lahko razlagamo kot porast, da je stres v porastu, lahko pa razmišljamo tako, a so naši starši ali pa stari starši vedeli, kaj je stres, a so imeli kakšno predstavo o stresu, a jim je kdo govoril, da če doživljajo to pa to, da je to stres? Jaz se ne spomnim tega, da bi tako gledali na življenje. In če mi zdaj upeljamo neko kategorijo in rečemo, to je stres, in če rečemo, če doživljaš jezo, če doživljaš žalost, če doživljaš strah, če doživljaš in tako naprej, dobesedno vsa čustva, s katerimi se soočamo in jih bolj uvrščamo v kategorijo manj prijetnih čustev in potem rečemo, torej najprej, a ne, vsa ta čustva so stres, potem pa vprašamo, a doživljate stres? Ja, seveda bomo vsi rekli, da doživljamo stres, ker vsi doživljamo takšne čustva. In ker se naše telo bolj intenzivno odzove tudi v trenutkih sreče, tudi v trenutkih sreče nam srce bolj utripa, se nam temperatura spreminja in tako naprej. A ne? Imamo zdaj novo definicijo, ki je pa pozitivni stres. Ampak znaki so zelo različni. Ko smo mi srečni, ko smo mi zelo srečni in zaradi intenzivnega občutka sreče naše telo odreagira drugače, takrat ne reagira z mehanizmom beg ali, torej borba ali beg. Takrat nismo tako enostransko, tako iz ravnovesja v tem negativnem smislu, kot kadar se soočamo, kadar mislimo, da se soočamo z velikimi problemi.
tako, da bi rekla, ne, tudi če razmišljate v tem smislu, da pa vendarle je stres v porastu, se splača razmisliti v smeri, v tem smislu, kaj je vzrok in kaj je posledica. Evo, mogoče bi, kakšno vprašanje do zdaj? Ni. Ko sem vas vabila na predavanja, v enem sestavku sem to tudi že izpostavila, mi je odpisala ena gospa, ne vem, ali je ta gospa danes z nami ali ne, ampak ne razkrivam njene identitete, bom še enkrat prebrala, kaj mi je ta gospa napisala, ker bi vam želela na tem primeru razložiti, kako lahko vse to, kar sem do zdaj povedala, konkretno vpliva na doživljanje neke situacije. Gospa je takole napisala: ravno doživljam zelo stresno obdobje izgube službe in nikakor se ne morem postaviti na noge. Telo mi je enostavno odpovedalo, imam kup zdravstvenih težav in sem brez volje do življenja. Duši me, ne jem in ne spim. Imate kakšen nasvet, kako se izviti iz tega? Se pravi, gospe ne poznam, razen tega, kar sem vam zdaj prebrala, o njej ne vem nič. Ampak, ali je izguba službe resna situacija? Nedvomno. Ali gospa čuti, doživlja vse te težave, o katerih piše? Nedvomno. Ne domišlja si jih. Ali je nujno, da bi ob izgubi službe doživljala tudi vse to, kar opisuje, torej tudi resne zdravstvene težave? Ne. Marsikdo je že izgubil službo. Kako je doživel, kako je to doživel, je seveda bilo odvisno od situacije, v kateri je bil, ko je izgubil službo, in od tega, kako je na ta dogodek pogledal. Ampak nekaj je nesporno. Torej, ne vemo, a je gospa izgubo službe doživela kot krivico, pa je zato tako težko padla. A je gospa izgubo službe doživela zaradi močnega občutka nepreskrbljenosti, nevarnosti, se pravi močnega strahu, kako bo poskrbela za svojo prihodnost. Ne vemo, v kakšni materialni situaciji je gospa izgubila službo. Vsega tega ne vemo. Ampak, ker opisuje, da doživlja zdravstvene težave, je jasno, da je to doživela kot torej zelo ogrožujočo in zelo težko situacijo. Ali ji to, da doživlja in je prepričana, da je izguba službe povzročila dodatno še hud stres, zaradi katerega je izgubila tudi zdravje, ali ji to lahko kakorkoli koristi v dani situaciji? Nesporno ne. To je tipičen primer, ne, ko je iz enega problema nastal drugi problem. A si ga je gospa namenoma naredila? Prav gotov ne. Ampak, če gospa ni povezala tega, da se počuti, da ima ta težka čustva, občutek nemoči, krivice, strahu pred prihodnostjo, pač predvidevam, da so ta čustva bila prisotna ob takih težavah, če bi imela to vedenje, zakaj jih ima, se pravi to povezavo med mislimi in čustvi, in če bi se zavedala, da bo na najhitrejši možni način se počutila bolje, če bo pri sebi uredila pogled na izgubo službe, potem je že naredila prvi korak. Če tega ne naredi, če išče zdaj rešitev za stres, za te simptome, ki jih doživlja, kaj se ji bo dogajalo. Povejte mi, koliko lahko razmišlja nekdo o iskanju službe, če ne čuti nobene volje do življenja.
koliko lahko nekdo se počuti sposobnega iskati novo službo, če nima nobene moči, če jo ob tem še zdravje skrbi. To je misija, skoraj lahko rečem, misija nemogoče. Kajti, tudi če bi Gospod sila situacije na nek način pripravila do tega, da bi vendarle se javila na kakšen oglas, da bi vendarle pogledala, kje bi lahko našla novo zaposlitev, bi bila njena prezentacija, bi bil njen nastop, vtis, ki bi ga naredila, slab. Ker je nemogoče, da naredi dober vtis, če se počuti tako, kot je opisala. Nemogoče je skrit to, da ne čutimo volje do življenja, da smo neprespani. Če smo neprespani, se ne moremo koncentrirati. Je tista svinčena utrujenost. In to je nemogoče skrit, ko prideš na nek razgovor za službo. Se pravi, so možnosti za to, da bi tako službo dobila že zaradi, katerokoli službo, že zaradi tega bistveno manjše. In tako, vidite, se potem stadeve prepletajo, a ne eno z drugim. Ker nima službe, se počuti, nima občutka varnosti, se počuti nemočno, prestrašeno, zaradi teh občutkov je v stresnem odzivu organizma in izgublja zdravje, ker ima slabo zdravje, ker se fizično slabo počuti, se ne čuti sposobna, nima moči, da bi lahko kaj naredila v zvezi s svojo situacijo na področju zaposlitve. A vidite, kako lahko s takšnim razmišljanjem se samo vedno bolj zapletamo. Ta klopčič, ki si ga v resnici želimo odmotati, ga vedno bolj zamotavamo, vedno večji postaja. Se pravi, a ne, kaj bi, kako bi zdaj gospe in njeno, v njeni situaciji lahko pomagala, ali pa najprej bi tako rekla, kako bi si gospa sama lahko pomagala, če bi pred tem, če bi že imela znanje, poznavanje džotiša in poznavanje tega, o čemer govori neopsihologija Izak. Neopsihologija Izak je moj pristop, to je pristop, ki sem ga pač sama razvila, to manj, da še nisem povedala. Se pravi, kaj bi gospa razumela lahko? Najprej bi razumela, da to, kar vam danes že ves čas govorim, to neprekinjeno povezanost med zaznavami, mislimi in čustvi. Razumela bi, da je še enkrat stres ne trpi vseh teh simptomov, zato ker je izgubila službo, ampak zato ker izgubi službe pripisuje nek določen pomen. Zdaj, zakaj pripisuje takšen pomen, je spet druga zgodba. Ampak očitno ima gospa neka prepričanja, da bo težko našla novo zaposlitev in jo je zato strah. Zakaj ima prepričanja, da bo težko našla novo zaposlitev, tudi tukaj ji bi lahko pomagala, to vam bo malo kasneje povedala, ampak pomembno je, da razume, da je tukaj treba začeti reševati situacijo. Najprej tukaj. Se pravi, ali je res, kaj to v resnici pomeni za njo? Ali je čist brez denarja? Ali bi mogoče lahko še kakšen mesec ali pa dva preživela tudi brez službe? Mogoče ima možnosti, da nekaj časa preživi, torej da je lahko, da dobiva podporo, pomoč na Zavodu za zaposlovanje. Teh podatkov nimamo od gospe, ampak skratka, ko začnemo na pravem mestu reševati situacijo, bomo vedno našli nekaj, zaradi česar se lahko počutimo boljš. Če drugo ne, pa to, kar smo prej rekli, ko je gospa Lenka vprašala, manj razmišljaš o tem. Ok, dejstvo je, da sem zgubila službo, ampak to ne pomeni, da moram od jutra do večera razmišljati samo o tem. In tega tudi ne bom počela, ker se zavedam, kaj si s tem ustvarjam. To je prva stvar, ki bi jo gospa vedla, če bi to znanje imela. Druga stvar, ki bi jo vedla, ki bi jo razumela,
je, kako življenje deluje. Gospa bi lahko bila veliko bolj pomirjena situacijo, če bi razumela, da življenje ni nepredvidljivo, da v življenju imamo nadzor nad dogajanjem in ta nadzor nad dogajanjem imamo zopet skozi sebe, odvisen je od predstav, ki jih imamo. Se pravi, če si mi lahko zamislimo neko rešitev, če mi verjamemo, da je možna, verjamemo pa lahko, ker vidimo, da se to dogaja, da vidimo, da tudi drugi ljudje najdejo zaposlitev. Skratka, če, ali pa še bolj konkretno bom rekla, s tem znanjem bi gospa razumela, da v življenju veljajo neka pravila, neka načela. In prvo načelo govori o načelu pozornosti in pravi, tisto, s čimer se veliko ukvarjamo v mislih, o čemer veliko govorimo, to v življenju ustvarjamo. In drugo načelo govori o načelu uglašenosti, naravnanosti in pravi, če razmišljamo o problemu, ustvarjamo problem. Če razmišljamo o rešitvi, smo dejansko vibracijsko naravnani na rešitve. To so zakonitosti življenja, ki v življenju veljajo. To je podobno kot neka pravila v življenju so in če ta pravila poznamo, lahko v okviru teh pravil zelo zanesljivo pričakujemo, v katero, ali pa vemo, v katero smer se bo naše življenje odvijalo. Ampak najprej moramo te zakonitosti poznati. Najprej nam morajo biti tako dobro razložene, da okrog tega nimamo dvoma, da lahko po njih živimo. In to bi gospa s tem znanjem imela. In tretje, kar se mi zdi v tej situaciji njeni, pa mogoče še najbolj uporabno ali pa vsaj najbolj konkretno, to bi bil pa podatek, ki bi ga lahko dobila na podlagi njenega rojstnega podatka. Govorim o Džotišu, govorim, Džotiš je vedska astrologija. Astrologija je pa v svojem bistvu merjenje ali pa pokazatelj časa. Malo kasneje vam bom še z drugimi besedami razložila, zakaj gre. Zdaj bi rada samo na primeru gospe zaključila, da bi, če bi imela na voljo njeno karto, bi iz teh podatkov, iz njene karte lahko videla, kako ona razmišlja, kako ona dejansko razmišlja o tem, koliko se je sposobna preskrbeti v življenju. Lahko bi videla, zakaj tako razmišlja. Lahko bi ji pomagala razumeti, kdaj in v katerih situacijah je mogoče sprejela prepričanje, da je težko zaslužiti denar, da je do neke materialne varnosti težko priti, da se denar lahko tudi zgubi, da je življenje zelo negotovo. In ko bi gospa razumela, ko bi konkretno lahko s pomočjo Džotiša iz njenih življenjskih situacij razumela, zakaj razmišlja tako, kot razmišlja, bi ji bilo veliko lažje spremeniti ta prepričanja. To je ena oblika pomoči in kar se mi zdi še bolj pomembno, kaj bi bilo zdaj recimo v predpostavki, da je pač gospa je izgubila službo in zdaj išče novo. To se pravi, se mora znati prodati, se mora znati unovčiti, mora znati konkurirati z drugimi iskalci zaposlitve, mora znati izpostaviti svojo vrednost. In tudi o tem, kako razmišljamo, kakšne so naša izhodiščna prepričanja okrog tega, dobimo informacijo iz karte. In če bi zdaj videla, da je mogoče tudi na tem področju treba narediti kakšen popravek, bi ga lahko gospa naredila, preden bi doživela novo razočaranje. Lahko bi se pa pokazala, da v tem smislu gospa nima problemov in bi to zagotovo padlo kot eno veliko olajšanje in bi se lahko z veliko večjo zagnanostjo lotila iskanja nove službe. Se pravi, ta karta, ki je vsem na voljo, je tako kot res neke vrste zemljevid. Ceste so urisane, neka pravila veljajo, ampak po kateri poti
bomo šli, to je pa seveda naša odločitev, z vsemi posledicami te odločitve. In enako je v življenju. Prej, če se spomnite, sem vam rekla, a ne, kako so geni dolgoročni spomin celice. Enako velja v življenju, imamo orodje, ki nam pokaže, pomaga razumeti ali pa ki nam pokaže, kakšne so naše izhodiščne pozicije v življenju, na vseh pomembnih področjih življenja. In največja uporabna vrednost za moje pojme tega orodja je, da to vemo vnaprej. Če bi recimo gospa vnaprej vedla, poznala svojo karto, svojo situacijo, jo verjetno ta izguba službe ne bi tako dramatično, travmatično presenetila, kot jo je. In ne bi povzročila take stiske. Lahko bi se ji tudi ogrnila. Če bi vnaprej videla, mogoče je gospa, ne vem, to zdaj pač samo razlagam, kaj bi se lahko videlo, ampak mogoče je bilo gospe, so bili gospe pomembni odnosi, pa se v tem kolektivu, v odnosih ni počutila dobro, pa se je to kot neka vrste nezadovoljstva izkazovalo, pa je mogoče zato bila med prvimi, ki je izgubila službo. Mogoče ji je bilo pomemben lastna, se pravi, da se jo opazi, njena prizadevanja, njen doprinos, pa mogoče zato ni imela najboljšega odnosa z nadrejenimi. Ne? Skratka, pri Džotišu govorimo o tem, da imamo vsi 9 osnovnih psiholoških motivov v življenju in imamo različna obdobja, v katerih smo z različnimi motivi motivirani. In ko to vemo, vemo tudi, na katerih področjih življenja se bo nekaj izrazilo, recimo pri gospe konkretno se v tem obdobju na področju službe. In karta nam pokaže, kje bi bila potrebna kakšna korekcija, če nočemo nekih situacij doživeti, kje so pa tiste možnosti, ki jih je fino samo nadgrajevati. Skratka, hočem povedati, da nismo v življenju brez zemljevida, brez opore, da imamo orodje, ki je zelo staro, ki ga pa žal narobe razumemo. Žal smo astrologijo kakšnih 2000 let nazaj, pa od takrat naprej pa tega nismo popravili, smo dali malo med mambo džambo področja, med področja, ki nimajo neke kredibilnosti. Ampak glejte, vam bom poskušala tako zelo preprosto razložiti, kaj pravzaprav imamo v rokah, ko imamo astrologijo. Poglejmo uro. Poglejmo uro, ki meri čas tekom dneva. Recimo, da ima dan pa 24 ur in imamo uro, ki nam pove, koliko je zdajle ura. Recimo, zdajle je ura 7:30. Če mi vemo, da je ura 7:30, kaj s tem vemo? Kakšen je običajni ritem življenja v naši okolici ob 7:30? Ali ljudje običajno ob 7:30 vstajamo? Ne. Običajno ne. Ali ljudje običajno okrog 7:30 že nekje zaključujemo dan? Običajno da. A hodimo ob 7:30 na kosilo? Običajno ne. A ob 7:30 hodimo v trgovino? Tudi še lahko, ampak vemo, da že lovimo odpiralni čas. Skratka, ko vemo, koliko je ura, imamo informacijo, ne da bi o tem sploh bilo treba razmišljati, kaj se takrat v glavnem dogaja okoli nas. To ne pomeni, da moramo mi slediti temu ritmu. Mi lahko tudi ustanemo ob 7:30. Ampak, če mi ustanemo ob 7:30, potem vemo, da bo večina ljudi šla čez nekaj ur spat. Ne bomo imeli družbe. To je posledica tega. Lahko nam čisto ustreza, lahko pa ne ustreza in potem vemo, aha, malo prej bo treba ustati, če hočemo, da bomo imeli družbo ljudi. Skratka, a ne, ko nam ura pokaže, v katerem delu dneva smo, s tem avtomatsko dobimo informacijo,
kaj običajno večina ljudi ob tem času počne, kakšen je tak povprečni ritem življenja ob tisti uri. In to je zelo dragocena informacija, ki se ji mi lahko pridružimo ali pa tudi ne. Ampak tudi, če se ji ne, vemo, pri čem smo. In astrologija deluje na zelo podoben način, samo da to uro z dvema kazalcema v bistvu v svojih predstavah zamenjamo z uro z več kazalci. Veliko več stvari nam še pokaže v življenju. Ampak na enak način dobimo informacijo, kje smo, kaj se nam dogaja. In to na zelo konkretnem nivoju, v splošnem in konkretnem. To se pravi, po eni strani lahko z džotišem dobimo informacijo o 12 ključnih področjih življenja, kako smo v izhodišču naravnani. In hkrati dobimo informacijo, zakaj imamo določena prepričanja, določena pričakovanja, zakaj se na določen način že od začetka odzivamo na določene situacije. Se pravi, vse to nam je lahko razbrati iz karte in zelo dragocena informacija pomoč je v tem, da to lahko vemo za naprej. Recimo, bom dala primer. Ena od takšnih, od teh devetih naravnanosti ali pa motivov je tudi velika motiviranost, ki sodi med eno od devetih osnovnih motiviranosti potreba po svobodi. A ne? Če kdaj, mislim, da v zadnjih dveh letih se ta naša potreba po svobodi močno izraža, močno, a ne? V tej covidni situaciji je to zelo v ospredju. Ljudje smo v svojem bistvu svobodna bitja in takoj, ko doživljamo, da nam nekdo krati svobodo, se postavimo proti. In to, a ne, da smo svobodna bitja, se v največji meri odraža v spoznanju ali pa v prepričanju, da lahko prenehamo z nečem, da imamo možnost končati neko zgodbo, neko početje, zaključiti z nečem, če v tem ne vidimo več smisla, če nam ni več fino, če nam ni več ok. Ne? Se pravi, to je ta način, kako doživljamo svobodo. Ni ti več treba, če nočeš. Noben te ne more siliti, da nadaljuješ z nečem, če v tem ne vidiš več smisla. In v življenju vseh nas pride obdobje, ko nam to postane še posebej pomembno. In od tega, kako smo v izhodišču naravnani, bo odvisno. Ali bomo takrat, ko bomo ta motiv začutili najbolj izraženo, ravnali zelo impulzivno, kar pomeni tako čez noč z nečem zaključili, ali bomo k temu pristopili z razmislekom. In poleg tega nam karta pokaže tudi, na katerem področju življenja bomo ta svoj motiv v največji meri doživljali. Recimo, da je to na področju kariere. Če je takšna kombinacija, potem bomo v tem obdobju začutili zelo močen poriv, da bi zaključili s kariero. Nekak ne bomo več videli smisla v tem, kar počnemo. Rekli bomo, to me več ne izpolnjuje. Ne vidim smisla. Ne? In zdaj, pravim, poti do tega je več, skrajnosti sta taki. Ko začutimo ta motiv, naslednji dan prinesemo odpoved, ne da bi razmislili pretirano o posledicah. Drugi način je, zavedamo se cilja, vemo, da smo se odločili, da bomo opustili kariero, ampak bomo to naredili premišljeno. Se pravi, pogledali, kaj še lahko iz tega potegnemo ven, pogledali, aj še karkoli, kar je smiselno zaključati, pogledali, kdaj si bomo v tem obdobju, ki običajno traja nekaj let, ustvarili take finančne zmožnosti, da nam to ne bo predstavljalo hudega pretresa ali pa, če rečemo v jeziku današnjega predavanja, stresa. A ne? Se pravi, vedli bomo,
vsem se to zgodi, mislim, ti motivi so tako močni, da pri vsaki stranki, ko ji povem, v kakšnem obdobju je, vsaka pri sebi oseba to prepozna. Povemo tudi, mislim, možno je vedeti, na katerem področju. In evo, to je ta, recimo, takšna kombinacija. Ne? In če karta pokaže, da bi lahko bili bolj impulzivno naravnani, imamo opozorilo. Glej, če čutiš močno željo po spremembi, delaj na tem, postavi si cilj, ampak ne rabiš na vrat na nos. Naredi to takrat, ko boš v situaciji, da boš to brez velikega pretresa lahko naredil. Ne? In če vemo, da to ne pomeni, da nas nekdo sili, da še naprej ustrajamo v službi, ampak da je samo nasvet, da to naredimo na način, ki bo najbolj optimalen, v tem običajno ne vidimo nobenega problema. Tudi tist, ki pride, ki bi rekel, jutri ne bi šel več v službo. Ko to razume, ni več težko ostati mogoče še eno leto, če ve, da je to že prehod, ampak prehod, to je tako, kot če bi rekli, prečkamo reko čez most, ne pa čez polske kamne. Razumete? Vse te informacije so nam vsakemu od nas na voljo. Moj pogled pa je, da so torej, te informacije, ki jih na tak način dobimo, najbolj zlata vredne, najbolj uporabne, najbolj koristne, takrat, ko imamo zraven tudi to razumevanje sebe. Se pravi, kako bomo nekaj doživljali, je vedno od nas odvisno, ker so naša čustva posledica naših misli, ne doletijo naš čustva kar tako, kar iz neba, povezana so z našimi misli, naše misli so povezane z našimi zaznavami, ki jih preko čutil spoznavamo, se pravi, imamo res velik vpliv na to. In druga stvar, življenje ni nepredvidljivo, življenje ima svoja pravila in če ta pravila upoštevamo jih pa lahko, če jih poznamo jih pa lahko, če nam jih nekdo razloži in to na način, da nam je enostavno in logično, potem se nam jih ni težko držati. In potem ne glede na to, kakšna situacija se nam zgodi, razumemo neko prej, zakaj se nam je zgodila in smo v položaju, ko lahko spremenimo svoja stara prepričanja o takšnih situacijah in s tem spremenimo oziroma vplivamo na to, da se nam za naprej takšne situacije ne bi več dogajale. Se pravi, vidite, podobna logika, vse v življenju se dogaja po podobni logiki. Če hočete, če pogledamo na nivoju telesa, se pravi, vse tisto, kar vpliva na naše zdravje, izhaja iz genov. In tam imamo situacijo nekaj, kar je zatečenega in nekaj, kar je pridobljenega. In to skupaj ustvarja našo realnost, ki ji rečemo naše telo oziroma naše zdravje. Če pogledamo življenje enako, vedno imamo nekaj, kar je zatečenega in to je naša preteklost. Preteklosti ne moremo spremeniti, zgodila se je že, lahko pa spremenimo pomen, ki ga ji dajemo, ker bo pomen preteklosti v največji meri vplival na našo prihodnost. In pri tem nam ni treba delati na pamet, ker ima vsak od nas torej, trenutek rojstva, ki mu je hkrati podatek o tem, v kakšen čas in v kakšen prostor je vstopil in s kakšno osebno zgodbo kot nadaljevanje preteklega, kot nadaljevanje vsega, kar smo kot bitje že odprej torej prinesli s seboj. Filozofija Džotiša je filozofija, ki pravi, z našim rojstvom se naše življenje ni začelo. Z našim rojstvom se je življenje, naša zgodba nadaljevala in se bo nadaljevala tudi po naši smrti. V vsakem trenutku smo tisto, kar smo bili od kadarkoli do zdaj in tako kot pri genih, vsakič svojim odzivom vplivamo na to, kaj bo iz tega naprej nastalo.
In tukaj je udejanjeno oziroma ubesedeno tisto, kar poznamo pod izrazom kakor zgoraj, tako spodaj, kakor znotraj, tako zunaj, kakršen mikrokozmos, takšen makrokozmos. To so ti principi, torej ta urodja, to znanje nam je na voljo, od nas je odvisno, kakšno vlogo, kakšen pomen mu bomo dali, kar se moje vloge tiče, lahko, torej moja vloga je v tem, da vam ga ponujam v paketu, ki se mu reče šola Jyotiša in neopsihologije Izak. In če mislite, da bi vam koristilo, potem vas res toplo, toplo vabim, da se nam pridružite, 18. generacija začenja študij 1. oktobra, veste, da ni nobenih pogojev, jaz pravim samo želja, potem, da bi lepše živel in odprt um. Odprt um pa zame pomeni ne zanikati stvari vnaprej, samo zato, ker je pač neko mnenje, kakršno je. Jaz sem nekoč tako funkcionirala in sem si potem dopustila izkušnjo hoje po žerjavci, no in ko sem šla hoditi po žerjavci, to je zame pomenilo razumeti, kaj je to odprti um, kaj pomeni imeti odprti um. A ne, še danes vam ne znam razložiti fizikalno, zakaj jaz potem, ko sem šla 7-krat po žerjavci, nisem imela niti najmanjše opekline, ampak to sem doživela. In to me je naučil, da ne zanikam stvari zgolj zato, ker si jih takrat ne znam ali pa še ne znam razložiti. To je bila moja izkušnja hoje po žerjavci in res sem vesela, da sem to naredila. Tako da pravim, odprt um pomeni znanje. Biti odprt za nove poglede, za novo znanje. In zakaj je znanje tako pomembno? Glejte, na življenje lahko gledate na dva načina. Lahko smatrate, da je nepredvidljivo, da nas usoda vodi skozi življenje, da je življenje trdo, kruto, težko. To je možen en pogled, ampak s tem pogledom vam v bistvu ne ostane druge, da se po svojih najboljših močeh z njim borite. Ta drugi pogled pa je, življenje je proces, ki ima svoja pravila, ki je predvidljiv, pravila so znana in v okviru teh pravil vse svoje izkušnje ustvarjamo sami. Da bi jih lahko ustvarili, pa moramo pač nekaj o življenju vedeti. In če pristajate na takšen pogled in vaše življenje mogoče še ni čisto tam, kjer bi si želeli, potem je verjetno edina neznanka tukaj v tej formuli, nekaj znanja vam mogoče še manjka. A ne? Torej, je smiselno do tega znanja priti. Se pravi, omejitev ni nikakršnih, jaz bi samo rekla, torej, želja, volja, čas, da imate čas za to in odprt um. Zraven bi pa mogoče samo še to dodala, da kar se denarja tiče, kar se financ tiče, zdaj vpisujemo 18. generacijo in resnično doslej še ni bilo primera, kjer bi bila prisotna želja, volja in čas, pa bi nekdo moral opustiti študij zaradi financ. Vedno smo našli dogovor in tudi za naprej sem vedno pripravljena na kakršenkoli dogovor, ki bi bil za vas takšen, da bi vam omogočil študij, ampak se pravim, z vaše strani je pa volja, želja, čas in odprt um. To so pogoji. Tako da danes, ker smo že veliko govorili, pa bi rada, da mogoče imamo možnost se še kaj pogovoriti, ne bi šla bolj podrobno v opis študija, kaj dobite s to študijem, imate vse napisano, če samo odtipkate www.matejakunc.si ali pa samo matejakunc.si, moj elektronski naslov poznate, vesela bi bila pa, ali pa bom pa tudi vašega klica, vsakmu posebej sem seveda z veseljem pripravljena odgovoriti na vsa vprašanja, ki bi se v zvezi s samim študijem še pojavljala, tako da
Zdaj bi pa samo rekla še enkrat, meni je to znanje zelo spremenilo življenje, mirno lahko rečem, da tudi dosedanjim študentom njihove izjave imate na spletni strani na voljo in kaj ne rečem drugega, kot da vas vabim, da se nam pridružite. Imate kakšno vprašanje? Mene pa zanima to, bo kakšno predavanje, kakšno Zoom, predstavitev tudi tega, če danes ni primeren trenutek. Ne, jaz seveda z veseljem tudi danes povem vse o tem, kar koliko ga zanima, tako da samo ne želim, ampak ja, z veseljem lahko danes o tem povem, ali pa vsakmo posebej tudi po telefonu, če me boste poklicali, ampak sam študij je prilagojen trenutni situaciji, ta virus nam je pač približal Zoom, tako da študij je prilagojen temu, da lahko študirate tudi nadaljavo, hkrati pa ima predvidena tudi srečanja v živo, takoj, ko bo to možno za vsakega. Jaz pač nisem pristaš tega, da bi večina prevladovala nad manjšino, se pravi, če trenutni pogoji komorkoli predstavljajo težave, zakaj ne bi prilagodil pristopa tako, da vsi lahko, ko bo pa to možno in jaz osebno verjamem, da bo kmalu možno, potem je pa predvideno, da imamo enkrat na mesec ob sobotah srečanje v živo, potem vsake dva tedna zvečer za 2 uri in pol je tudi možno srečanje, bodi si v živo, bodi si preko Zooma, tukaj je možno izbire in predavanja so pa preko zvočnih posnetkov. Tako da, če vas karkoli o študiju še naprej zanima, seveda sem na voljo danes, dokler imate vprašanja, sploh ni noben problem. Me pa zanima, če ima kdo kakšno vsebinsko vprašanje zdaj še na temo tega, kar smo povedali. Na temo stresa, na temo tega, da je življenje predvidljivo, ne pa stresno, mogoče še tako, kot ste me prej vprašali, konkretno, a ne, kako ravnati v kakšni konkretni situaciji. A imate še, kar so se vam kakšno vprašanje porodila, na katera ne vidite podanega odgovora? Toliko lepo ste razložila, da v bistvu je čez par stavkov vaših, če nakratko ponovim, odvisno, kakšna očala si daš, odvisno, z katerega zornega kota gledaš, odvisno, z katerega levla ali pa izhodišča, predznanja, znanja izhajaš in se dejansko stvari, ko jih v miru lahko pogledaš, tudi ko so zelo stresne, čist spremenijo. Bravo. In je toliko zanimivo to, jaz se bom res pozanimala, pogledala vse na spletni strani, vas kontaktirala. V glavnem, koliko sem razumela, je samo izobraževanje v smislu posnetih predavanj in z vašim tutorstvom. Tako je. Točno tako, vse, kar ste povedala, ste zelo lepo povedala. Moram reči, da sem ponosna nase, če sem uspela tako razložiti, da ste znala zdaj takole povzetek narediti, ampak najbrž ste imela že prej kakšno razumevanje. Če bi bilo iz tega, pa sem ponosna nase, pa sem vam dobro razložila. K temu, kar ste rekla, gospa Alenka, bi mogoče sam še dodala, ob vsem tem ni nam treba živeti na pamet. Pot je znana, se pravi smer, ne pot. Vsak od nas ima svojo smer, ki je posledica preteklosti, ni pa naša prihodnost. Prihodnost postane, če ves čas delujemo na isti način, iz navade bi lahko rekli, a ne, v podobnih situacijah reagiramo na podoben način, reagiramo pa zato, ker o podobnih situacijah ohranjamo podobno mnenje, podobna prepričanja. In kje smo, pravi, vsak ima na voljo to orodje, vsak.
In na ta način, seveda, bistveno lažje razumemo sebe, bistveno lažje razumemo druge. Običajno se mi na takih predavanjih, kjer govorimo o šoli, skoraj vedno postavi tudi vprašanje, a ni dovolj, če grem samo k svetovalcu po nasvet. Seveda je tudi to zelo koristno, ampak danes bi tako rekla, najprej mora biti dovolj svetovalcev, da so sploh dostopni. Če pomislite, da je recimo mi na leto, mislim, da nekje okrog 500 psihologov nekje zaključuje študij. Kje smo še pri Jyotish svetovalcih? Tako da bi rekla, mislim, da smo še vedno v tisti fazi, ko je to velika, ne nazadnje, tudi poslovna priložnost. Ko še gradimo in zavedanje o tem, da to obstaja in se oblikujejo ljudje, ki lahko interpretirajo to znanje. Vsekakor je pa seveda imeti svojega Jyotish svetovalca za moje pojme najmanj enako koristno kot zdravnika, davčnega svetovalca, ne vem, vse te poklice, ampak ker gre tukaj za znanje o življenju, davke, tematika davkov je enkrat recimo na let bolj izražena. Zdravnik, če bi se le dal čim manjkrat, in tako naprej. Življenje je pa ves čas, je pa vsak trenutek. Življenje je največ, kar imamo, in zato se mi zdi smiselno o tem imeti res dobro znanje. Ga imeti sami, ne biti odvisen od interpretacije drugih. Še kakšno vprašanje? Ja, mogoče jaz bi imel jaz eno vprašanje. Ja, izvolite. Ja, me slišite dobro? Zdaj pa že, že vidim okvirček, kdo je to, ja, ker izvolite. Ja, boš jaz drugi pri telefon, na drugi strani. Vse to, kar ste omenila, zelo lepo. Prvo se vam zahvaljujem za tako lepo izčrpno predavanje. In mogoče eno vprašanje tako, recimo ta odprt um, želja, volja, vse te stvari, kadar človek enkrat spozna, kako ste videla, kako ste opisala, da vidi, da je pot, da je izhod, da je luč na koncu tunela, recimo kadar pride trenutki, ki spet malo zamehljijo ta izhod, kadar pride dvome, kaj to pomene, recimo, kaj to pomene o samem človeku, a je ni dovolj moči nima v sebi, ali pa je še ni poiskal, ali je to enostavno normalno, da v življenju pač, da ne moramo biti vedno naravnani, da nam bo uspelo. V tem smislu. Evo, vam bom takole odgovorila. Koliko krat dvomite, da je 2×2=4? Ne dvomim, to je pač 4. Ali po dvomu tudi, če vas budim o polnoči? Ne. Ne bi. Zakaj ne bi? Zakaj nikoli ne podvomite, da je 2×2=4? Ja, zato, ker je nekako dokazano, da dve jabki in še dve jabki dasta rezultat 4. Ja. Ker je to očim in je otipljivo in vidno. Tako je. V zgodaj v življenju, že marsikdo to ve, še preden gre v šolo. Kakšen otroček ve, preden gre v šolo, če pa ne, pa vsaj tam v prvem, drugem razredu imamo to že vcepljeno v glavo in o tem nikoli več ne podvomimo. In ker smo dogovorjeni, da štetje pomeni točno to, pa seštevanje, pa množenje, točno to, kar ste rekel, okrog tega nikoli nimamo dvoma. In ista logika je v življenju. Kadar smo v dvomih, to sam pomeni, da je znanje, da je filozofija ali pa pogled, če hočete, na katerega se nanašamo, nismo v njega čist prepričani. To je to. Recimo, če kar v mojem primeru povem, že dolgo časa nimam več nobenih dvomov. Toliko stvari sem preštudirala, toliko enih pogledal, starodavnih in sodobnih, sem spravila skupaj in ne nazadnje Biblijo tudi, danes o Bibliji nisem govorila, ampak tudi Biblija ima podobna sporočila, da sem iz zelo širokega nabora znanj
prišla do istih zaključkov. Ugotovila, da vsa ta znanja, če jih znamo brati, govorijo o istem. Tako da po vsem tem zame že mnogo, mnogo let ni nobenega dvoma in kadar mi življenje ne gre tako, kot bi si želela. Absolutno, imam situacije, ki bi jih rajši, da jih ne bi imela. Takrat točno vem, da nekaj ne počnem v skladu s tem, kar vem. Se pravi, moje ravnanje je v nasprotju s tem, kar sicer o življenju vem. Evo, vam bom še eno čisto osebno situacijo povedala. Mogoče bo še bolj orisala to. Zdaj že kar 5. leto. Pišem knjigo, za katero sem tako vehementno na začetku, ko sem se jo lotila, bila prepričana, da bo v 3 mesecih gotova. Iz 3 mesecev je zdaj že 5. leto, zdaj ima že 400 strani približen, zdaj upam, da bo res počas zaključena. Ampak, kaj se meni dogaja? Jaz zelo rada govorim in zelo z lahkoto govorim. Pri pisanju sem pa že od nekdaj imela težavo, vedno se mi je zdel, da ni dovolj dobro napisan. Vsaka pika, vsaka vejca, vsaka beseda in mi postane pisanje težko. In ker mi je, ko se usedem za računalnik, ko grem na to, da bom začela pisati, kaj se meni dogaja? Čutim močen poriv, da bi šla jest, da bi šla piti. Celo, da bi šla likat, da bi šla na vrt, da bi šla milijon stvari, ki bi imel, veste ta izraz, da imaš mevle v ritmu? Ja. Kdaj slišiš? Meni je to moja stara mama govorila, da sem kot imela mevle v ritmu. V glavnem, nemir, ki govori o tem, da ti je nekaj v tvoji glavi težko in da imaš ta obrambni mehanizem, da je 1000 stvari bolj pomembnih, sam, da ne bi se mogel lotiti tistega, kar misliš, da moraš. Ne? Svobodna bitja smo. Težko delamo na ukaz, težko delamo tisto, kar moramo. In evo, če se jaz ne bi tega zavedala, če ne bi točno vedela, kaj se mi dogaja, če ne bi točno razumela te povezave, zaznave, misli, občutki, bi mogoče mislila, da mi hoče vesolje sporočiti, da ta knjiga ni zame. Da mi v tem življenju ni namenjeno, da bom to knjigo napisala, ker se to kmatram zraven. A v resnici točno vem, da sem prevelik perfekcionist, da že v prvi verziji poskušam še lektorirati, pa še uredniško politiko zraven delati in da to seveda ne gre. In da si enostavno pustim, da drugačen pristop. Ampak vsak dan si moram to znova govoriti. Da potem steče. To, se pravi, jaz ne podvomim. Zakaj sem ta primer povedala? Jaz ne podvomim, da želim to knjigo napisati. Jaz ne podvomim v to, da imam kaj, o čemer lahko pišem, ampak težave imam pa konstantno zaradi tistega drugega prepričanja, da se tok mučem, preden najdem pravilen stavek, da vse stoji tako, kot bi po mojem mnenju mogel, da me to odbija od pisanja. In točno vem, kaj je rešitev in pač delam v smeri rešitve in zato mi je uspel napisati že 400 strani, če ne bi bila verjetno šele pri 30. Prave je, če zaključimo, to je bolj, tukaj zadnje je znanje, kako pristopiti do rešitve in ne toliko, ne vem, neka slaba samopodoba. Ne, absolutno ne. Glejte, samopodoba je vedno v ozadju samopodobe ali pa še močnejše od samopodobe je samozavest. Samopodoba pomeni, kako vidimo sebe. Samozavest je pa, koliko čutimo moč v sebi, se pravi samozavedanje. Samozavedanje pomeni zavedanje lastnih moči. In to zavedanje lastne moči ne more biti drugače, kot da počiva na dejstvih, kot da počiva na se pravi argumentih, na razlagah, na tej logiki, ki sem se jo danes tudi malo dotaknila v smislu življenje ima svoja pravila, zelo enostavna so, ampak jih je treba poznati in mi znotraj tega ustvarjamo svoje rezultate. Se pravi, to je treba vedeti. Če to vemo, potem točno vemo,
kje je naša moč, kdaj smo mi v vlogi stvarnika in smo lahko samo zavestni, se pravi, zavedamo se svoje moči. Nismo nemočni. Ja, ker imamo znanje o tem. Ne? Tako je. In potem situacije, ki so drugačne mnogokrat od tega, kar bi si želeli, pravi, ne razlagamo kot, da nam ni dano, da nam, ne vem, da nam nekdo nekaj sporoča, ampak enostavno, kje delam drugače, kje ne upoštevam pravil in korigiraš, kje delam iz navade in me ne pelje tja, kamor hočem. In če se spomnim, recimo primer, ki sem vam ga povedala, to, da sem rabila ogromno časa, preden sem nekaj napisala, potem je bilo pa vedno dobro napisano. To se spomnim že od prvega razreda osnovne šole naprej. To je tisto, kar sem vam rekla, ne, karta pove in moja karta Jyotish o tem zelo jasno govori, zelo jasno, da sem, kar se pisanja tiče, v tem smislu perfekcionista. Ne. Če bi dvomila, imam to potrditev. Torej, kaj moram narediti? Ja, logič, lej, ni važen, piš tako, kot ti pade tako, pa boš potem popravljala. Ne, da te že vnaprej mine, če si daš tako velike zahteve. Pravi, vedanje, znanje, vse. Veste, včasih pravijo, ne v glavi, v srcu je treba imeti. Jaz pa pravim, oboje je treba imeti, zato imamo in glavo in srce. Ker če mi samo nekaj čutimo, to čutanje pripisujemo srcu in si tega ne znamo razumsko razložiti, razumska razlaga pripisujemo pa glavi, potem bomo vedno v dvomih. Ljudje smo racionalna bitja. Ljudje moramo razumeti. Ko razumemo, je enostavno. Ko je enostavno, lahko to uporabimo v življenju. Dokler ne razumemo, se nam lahko zdi zelo fancy šmensi. Se nam lahko zdi zelo ezoterično, okultno, mistično, poduhovljeno. Ampak če mi ne razumemo, kaj je bistvo tega, ali pa če ne vidimo, kako nam bo to v življenju konkretno služilo, v konkretnih situacijah, nas bo minila volja do tega, nas bo minilo veselje, ker se bomo mogli začeti bolj ukvarjati s težavami, s katerimi se v življenju srečujemo, ker nehote plavamo proti toku. Se pravi, nekako na svet se treba oborožiti s tem znanjem zemljevidom, kakorkoli. No? Tako je, točno to. Opremiti se z znanjem, ki je na voljo. Vsi se učimo, konec koncev z učenjem ohranjamo možgane v kondiciji. Zakaj se ne bi učili znanja, ki nam v življenju resnično tlakuje, torej ki nam tlakuje lepo življenje? Se pravi, če tako pogledamo, če neki notranji glas nam pravi, nam nekaj vleče in do tja ne pridemo, pomeni, da nekaj ne razumemo, kako tja pristati. Ja, je treba ta notranji glas, a ne? Kaj to je? To ni en del, ki bi mimo nas nekaj govoril. Ta notranji glas smo mi, to je glas naših želja, to je glas, ki nam govori, kaj si želimo. In to so pomembna stvari, verjetno. Kako? In to je zelo pomembna stvar. Zelo pomembno, vse se začne z željo. Vse, če nimamo želja, je kot da nas ni. Zdaj pa, če mi mislimo, da želje, da ni sistema, ki bi nam omogočil, da želje uresničimo, potem zaradi strahu pred razočarani opuščamo želje. Ampak to je tako, kot da bi v življenju se pomikali nazaj proti inkubatorju. Potem ne živimo, ampak opazujemo življenje. Želje nas delajo žive. Naše pa je, da se toliko pozanimamo o življenju, da najdemo sistem, da prepoznamo sistem, da se naučimo tega, na kakšen način je lahko vsaka želja uresničljiva. In mogoče ne točno na tak način, kot smo si mi zamislili, ampak če mi ostanemo pri želji, pri cilju in če pustimo malo bolj na široko odprte poti, kako bomo do tega prišli, potem zagotov pridemo. Pridemo tudi na način, kot smo si ga mi zamislili, samo dlje traja. Super. A sem odgovorila? Super, zelo dobro, zelo dobro.
Najlepša hvala, res. Perfektno. Hvala lepa. Hvala vam. Lahko še komu odgovorim na kakšno vprašanje? Ok, to potem razumem, kot da smo vprašanja, da smo povedali, kar smo si imeli za povedati, tako da se vam za zaključek samo lepo, lepo zahvaljujem za čas, pozornost, ki ste mi ga, ki ste mi jo danes namenili. Želim vam lepo, uspešno, izpolnjeno, nestresno življenje in zelo bom vesela, če se bodo naše poti še naprej srečevale, tudi na takšnih predavanjih, ki jih imam vsake toliko, še najbolj pa seveda, če nas bo novo učenje, torej Jyotish in neopsihologija Izak, povezovali za naslednji dve leti. Torej, če so kakršnakoli vprašanja, moje kontakte imate, še enkrat jih bom vam zapisala, ko vam bom v naslednjih dneh posredovala posnetek tega pogovora in vsakega vprašanja bom vesela. Za danes pa še enkrat hvala lepa, lep večer vsem skupaj in srečno.